Lep pozdrav vsem. Danes lepo pozdravljeni. Danes bomo začeli sa ciklom spletnih sa ciklom spletnih dogodkov oziroma sa videoprojekcijama, ki se imenujejo iz arhiva Postaje Diva. V sodelovanju s Postajo Diva bomo v bistvu predstavili nabor od 4 različna online dogodka, v katerima bomo si ogledali par projekcij iz digitalnega arhiva Diva in se hkrati pogovorili s njihovimi avtorji. Danes je s nama Vesna Bukovec, ki je dolgoletna sodelavka digitalnega arhiva Diva iz Ljubljane in je v bistvu hkrati sodeluje s njima od 2015, drugače pa je družbeno-kritična umetnica, ki je diplomirala in magistrirala kiparstvo, ampak se v svojem umetniškem angažmanu pogosto v bistvu ukvarja s videom in risbo. Vesna, predvidevam, da boš predstavila Diva arhiv, torej ekran je tvoj. Ja, živjo. Najprej hvala za povabilo Kiblixu in tebi, Irena. Zdaj pa bi jaz kar prebrala kratko predstavitev Postaje Diva. Postaja Diva je fizični in spletni arhiv umetniškega videa, filma in novomedijske umetnosti, ki ga pri Zavodu SCCA Ljubljana razvijamo od leta 2005. Postaja Diva je neposredno nasledila in nadgradila dokumentacijski in raziskovalni projekt Videodokument, video umetnost v slovenskem prostoru 1969 do 1998, ki je potekal na SCCA Ljubljana v 90. letih. S projektom se je prvič sistematično zbralo, popisalo in obdelalo selekcijo najpomembnejših avtoric in avtorjev videastov v slovenskem prostoru. Postavilo se je terminološko in teoretsko podlago nadaljnjim raziskavam in zbralo tudi dokaj obsežen fizični arhiv videodel. Sledili so mu še številni kuratorski izbori iz zbranega gradiva, ki jih predstavljamo s skupnim imenom Videospotting, in raziskovalni razstavni projekti prakse arhiviranja ter številni posveti in pogovori s kuratorji, umetnicami, umetniki in drugimi strokovnimi sodelavci. Študijski arhiv danes vsebuje že več kot 1500 enot avtorskih, dokumentarnih in glasbenih videodel umetnikov, umetnic in skupin, ki delujejo v slovenskem prostoru v razponu od leta 1969 do danes, in to je prva in temeljna kategorija arhivskega gradiva. V arhivu pa poleg umetniških del hranimo tudi dokumentarne posnetke in televizijske oddaje v videu, v novih medijih, dogodkih, posamičnih umetnikih in umetnicah. Toliko bi bilo na kratko, več pa na spletni strani Postaje Diva. Hvala, Vesna. Torej, danes sta s nami tudi Alenka Pirman in Marko Peljhan, umetnica in umetnik, katerih filme bomo si ogledali. Preden jih predstavim, bi samo hotela še izpostaviti, da smo filme zbirali na način, da v bistvu nas je zanimalo, na kakšen način lahko mislimo dogodek, ki ga zdaj imamo online, in v bistvu na kakšen način zdaj gledamo videoprojekcije online, in v bistvu smo hoteli predstaviti dela, ki se na nek način ukvarjajo ali sa spletno ali digitalno umetnostjo, ali sa določenim izkušnjama telesnosti v virtualnem okolju, ali pač na nek način, da se nanašajo na digitalno okolje, v katerem smo tokrat tudi sami. Torej, prvo bi hotela predstaviti Marka Peljhana, umetnika, ki je na sceni že veliko let in je v bistvu razstavljal tudi na številnih
razstavah in v številnih inštitucijah, kot so recimo MoMA PC1, pa tudi festival, kot je Ars Electronica, da omenim samo nekatere. Po drugi strani pa je pomembno, da je projekt Atol osnoval leta 1994, krati pa je tudi en od soustanoviteljev Ljudmile. Po drugi strani se mi zelo zanimivo zdi v bistvu ta inštitut za arktično perspektivo, ki ga je osnoval sa ameriško-kanadskim umetnikom Matthewom Bidermanom in se posveča globalnemu pomenu arktične, geopolitične, naravne in kulturne sfere. In se mi zdi, da prav ta arktičan moment je tudi ena od tih povezava sa Alenko in njenimi interesi, pa bi zdaj v bistvu prepustila Vesni, da predstavi Alenko. Ja, Alenka Pirman je umetnica, publicistka in doktorantka heritologije na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani, deluje na presečišču sodobne umetnosti in kulturne dediščine ter je ustanovna članica Društva za domače raziskave. V 90-ih letih se je njeno umetniško delo navezovalo na 3 izmišljene institucije, in sicer Skate muzej, Raziskovalni inštitut za geoumetniško statistiko Republike Slovenije in Inštitut za domače raziskave. Nato je sodelovala z umetniškimi kolektivi, kot so Luther-Bliset01.org in Backhaus, izvedla je nekaj metodoloških razstavnih projektov, med drugim je delala zbirko nemških izposojenk Arktike Horule, to je tudi projekt, ki je nastal v produkciji SCC Ljubljana, in z deponirano zbirko Policijskega muzeja. Leta 2014 so v MGLC pripravili pregledno razstavo njenega dela z naslovom Zbrana dela. Zdaj pa, preden si ogledamo same filme, samo bi hotela pač našteti. Torej, danes bomo si ogledali film Marka Peljhana, Ladomir Faktura, Prva površina, Mikrolab V1.0 iz leta 1994. Potem bomo si ogledali 3 filma Alenke Pirman iz leta 2006, ki se imenujejo Aleš Kermavner, Kaj je v sebi na enako v, OK, iz leta 1966 do 2006, potem Ivan Volarič Feo, Peščena ura, iz leta 1969 do 2006, ter Matjaž Hanžek, Nebotičnik, iz leta 1967 do 2006. Skupna projekcija bo trajala nekje okrog 31 minut. Zdaj bi v bistvu vse vas povabila, če imate kakšna vprašanja, lahko jih zastavite kar v chat, potem bomo mi lahko jih zastavili umetnikom. Zdaj pa bi v bistvu Vesna in jaz sva se pogovarjale in v bistvu bi hotele zastaviti eno vprašanje obema, Alenki pa Marku. In zanimivo nam je, ker v bistvu oba dela sta nastala v računalniških okoljih, čeprav v različnem obdobju. Markov film je iz leta 1994, Alenkini pa iz leta 2006. Kar je še dodatna povezava, je to, da v bistvu izhajate iz dela drugih umetnikov. Eno je iz umetnostno-zgodovine Vasilij Kandinski v Markovem primeru, po drugi strani Alenka pa izhaja iz pesnikov iz leta 60-ih, oziroma iz pesmi, iz poezije iz 60-ih. In bi me v bistvu zanimalo, zakaj ste se odločili, da bi prav te umetnike vzeli in zakaj v bistvu, na kakšen način, kakšni so bili tehnični postopki? Alenka, daj najprej.
Dober dan. V mojem primeru se niti dobro ne spomnim točno, kako je prišlo do same odločitve. Vem pa, da sem se v tistem času navduševala nad produkcijo ljudi, ki so delovali v 60-ih letih, recimo tudi v kontekstu v okviru skupine OHO, pa širše. V času, ko sem jaz študirala, je bila naša likovna akademija še precej, kako bi rekla, zaprta za te konceptualne umetnosti in se o tem ni kaj dosti govorilo. V glavnem smo gledali zahodne umetnostne revije in profesori so nam kazali, kako se slika, pač razvija slikarstvo modernizma in tako naprej. In ko je leta 1994 Igor Zabel postavil retrospektivno razstavo Ohoja v Moderni galeriji, se je to na nek način vendarle sprostilo. Je pa res, da je moj interes za umetnost nastopil zato, ker sem že v gimnaziji našla v knjižnici odslužene revije Problemi, v katerih so pa Tribune, točno te revije, kjer so ti pesniki in ti ljudje objavljali. Tudi Filipčič je bil potem še in tako, skratka, navdušenje za umetnost je prišlo pri meni iz tega njihovega odnosa do umetnosti. Konkretno te pesmi so bile zbrane v neki, bi rekla temu, seriji, ki sem jo poimenovala Nema predavanja, najlepše pesmi. In sem zbrala, mislim, da 5, danes smo videli 3 pesmi umetnikov, rojenih konc 40-ih let, razen Franci Zagoričnik je starejša generacija. In to so vse pesmi, ki so nastale tudi v drugi polovici 60-ih. Kaj je zanimivo bilo za mene? Kaj je to, kar me je zares navduševalo? To, da umetnost brutalno nima nobene funkcije, da je dejansko brezinteresna v smislu, da pri teh pesmih ne gre za osebne izpovedi, da ne gre za stik z metafiziko, transcendenco in tako naprej, ampak da se izhaja iz neke materialnosti jezika, ki je bila povezana s filozofijo tistega časa, usmerjeno tudi v to čudenje predmetom, ki se nam okrog nas, ki so lahko enakovredni. Ne. Zdaj, ta filozofija je bila seveda pa povezana z neko določeno spremembo v pisanju pesmi, pa tudi v reprodukciji te pesmi in distribuciji. Zato, recimo, je mogoče zanimivo, da danes o tem govorimo, ker gre za neko medijsko arheologijo, ne, v mogoče obeh primerih, tudi Markotovi. Ne. Namreč, konkretno te zadeve, no tudi konkretna poezija se reče, ne, pa vizualna, so natipkane na bel list papirja in ta ločila in znaki vse na nek način začne tvoriti lahko pomen. V mojem primeru pa sem te pesmi prevedla v PowerPoint. Ne? Se pravi, vse, kar ste videli, je pravzaprav narejeno iz možnosti in funkcij, ki jih ponuja ta program. PowerPoint je pa program, ki je leta 2006, ko sem jaz to delala, bil že popolnoma univerzalno, prepričevalno sredstvo na celem planetu in ostaja, ne, očitno. In zdelo se mi je, da poskusila sem iz njega izcediti, kar se da, vendar izključno za sredstvi, ki jih ponuja prednaloženo, a ne, že sam program, tvrdke Microsoft in sami vemo, ne, kako smo zgroženi nad tem, kako bi rekla, nesmotrno uporabo tega programa, kjer je toliko kiča, ne, ki ga lahko recimo nek predavatelj, ki želi šarmirati publiko, da ne bo zaspala vmes, uporablja razne te animacije, prehodi med slajdi, ne vem, vse te predloge in tako naprej, je na nek način tukaj začel igrati neko vsebinsko nalogo. Ne? Se pravi,
ena pesem, lahko bom pokazala, kakšne so te pesmi pol bile, mogoče kasneje, ampak natipkane na papirju, a tukaj, ne, recimo je bilo treba ustvariti tudi to zanko, ne, da se ena pesem zgradi pred gledalcem, ki ni več bralec, ne, ampak je gledalec, da je pasivno čaka, da se mu ta pesem zavrti, da se razgradi in da se pol spet na novo vzpostavi in tako naprej, do množične hipnoze. Toliko za uvod. Hvala, Alenka. Kaj jaz moram nadaljevati zdaj? Ja, če lahko še ti poveš, Marko, kako je malo v nastanku dela, pač kaj je čisto v drugem času nastal, kot je danes, malo okoliščine. Ja, zato sem hotel, da Alenka naredi en uvod, ker v bistvu sem zdaj po dolgem času spet videl oba ta film, mislim, ta moj film pa njene v bistvu filme in njeno poezijo, no, mislim. In to je bilo res tako meditativno, ne, v mnogih smislih. In to, recimo, oba v bistvu pač projekta imata en tak zelo svoj zapis časa, ne, ki je danes popolnoma pozabljen, ne. S temi pospešenimi načini interakcije, predvsem prek interneta. Zato je bilo zelo zanimivo, da smo imeli te gliče, ki so vse skupaj ustavljali, vsaj pri mikrolabu zelo, ne. So bili tam 3, 4, 5 frame na sekundo, ampak si še zmeraj dobil ta občutek, v bistvu neke časovnosti, ki je bil zame takrat in še zmeraj zelo pomemben, no. In se mi zdi, da je zelo podobno pri Alenkinih projektih. Zdaj mi smo, mislim, in zanimivo je tudi ta navezava na neko avantgardo, pač pri njenih projektih, na to avantgardo 60-ih, ki nam je seveda dosti bolj blizu, ne, pa je naša generacija, jaz sem se rodil takrat, ne, ko so ti ljudje pisali te poezije, pa Alenka tudi, no. Jo je naša generacija spoznala šele tam koncu 80-ih, ajde, ne, mislim, mid-80s, no, tako, no. In na drugi strani seveda moj interes, ki je povezan sploh s nekim generalnim, bom rekel, interesom za zgodovinske avantgarde, s katerim sem jaz tudi v bistvu v nekih formativnih letih rastel gor. Se pravi, tudi od začetka 80-ih tam do 90-ih smo na novo odkrivali zgodovinsko avantgardo, ponatisnjeni so bili Kosovelovi integrali, ponatisnjen je bil Tank, sicer malo kasneje, no, mislim, da tam začetek 90-ih, ampak to je bilo zelo, zelo pomembno in seveda tudi ta navezava na Bauhaus in potem preko Bauhausa Augusta Černigoja, ki je bil pač tukaj naš lokalni umetnik, ne, sploh je ta avantgarda slovenska zelo tukaj domovala na Primorskem, tako da je bilo to so bile neke naravne povezave, ne, in jaz sem pač kot študiozen gledališča prišel me je zelo zanimalo abstraktno gledališče na splošno, in takrat sem potem tudi študiral tako Prampolinja, seveda Matjušina in Maleviča, ki so naredili Zmago nad soncem, in potem tudi Depera in seveda Kandinskega, kot prvo tako realizirano abstraktno predstavo, ki je bila narejena v Bauhausu. In jaz sem tako do tega prišel, v bistvu čisto iz neke gledališke linije, mene je to takrat zelo zanimalo. Seveda so me zanimali tudi novi mediji, z njimi sem pač bil intimno povezan od vsega začetka, preko moje te radioamaterske poti in digitalnih komunikacij, tako da pač to je bil vse en svet in se je tako vse takrat poklopilo, ne. Dobro, o anekdotah, kako je do filma prišlo, bom mogoče v naslednjimi vprašanji
ker se da zelo dosti povedati tukaj na tem izletu down the memory lane. Ja, mogoče bi se še dotaknili tega, kako gledate na to prehajanje med mediji, med platformami. Nekako sta oba uporabila neko to pot, da sta se pravi, recimo Marko, ti si iz gledališke predstave prešel v računalniški program in potem se to pač prevedel v video in zdaj gledamo na spletu. A ne, Alenka, pri tebi pa recimo iz te vizualne poezije v PowerPoint animacijo, ki je tudi prešla v video in zdaj recimo gledamo na spletu. Kako gledate na te prevode, ki so tudi pač čisto tehnološki oziroma na nivoju medija? Pa še mogoče bi še to zraven vprašala, da mogoče poveste, na kakšen način so bili te projekti predstavljeni javnosti oziroma kako sta že od začetka, ko sta koncipirala, kakšen je bil primaren recimo način predstavitve javnosti? Je bila to galerija ali je bilo kaj drugega? Zdaj pa kar ti začni. No, dobro. Ja, pri Mikrolabu je bilo to definitivno pač dogodek na odru, ne. Premiera, mislim, jaz sem film prvič predstavil v Helsinkih, sicer kot videoposnetek, kot dokument, ne. Ampak dejanska premiera tega projekta se je pa zgodila v srednji dvorani Cankarjevega doma, kjer je nastopal računalnik, ne. Pač ta Silicon Graphics Reality Engine 2 in na odru je bil pač velik kompjuter in ki je bil povezan s projektorjem in pač sem prišel, pritisnil pač execute in software je začel poganjati, ker cel point projekta in cel point mojega pristopa je bil, da je to v realnem času računano na računalniku. Vsak frame je izračunan in potem predvajan, ne. Ni to bilo renderirano in posneto frame by frame, ne. In to je ta velika konceptualna, zelo pomembna razlika, ne. Ker v bistvu podoben film bi lahko naredili pač z nekim kompozitingom, ne. Ali pa stop frame animacijo ali pa kakorkoli, ne. Pač kar so bili že metode, ki so bile uporabljene, ampak mene je zanimalo ravno to, da to, kar pač stroj računa, tudi stroj predvaja, ne. To je bilo zelo pomembno in tako je pač tudi nastal koncept samega projekta in zato sem jaz takrat pol zbrskal to podjetje Aster, ki je bilo edino v Sloveniji, ki je tak kompjuter imelo in Silicon Graphics, ki je bil pač state of the art, ne, predvsem za simulatorje vojaške in mislim, in za entertainment, ne, se pravi, za pač to industrijo. Pixar, mislim, da takrat je Pixar nastal. Se lahko pogleda, kdaj bo Pixar ustanovljen kot firma, mislim, da 92, 90. Tako da to je vse bilo povezano s tem, ne. In kar se pa tiče tega prevajanja, mislim, to je prevajanje iz medija v medije vedno ena taka problematična zgodba, ne, pač vedno se nekaj izgubi, mogoče se nekaj doda, ne, neka medijska patina, da jim temu reči tako, ne, pač zapis je zapis, to so zapisi bili, recimo Mikrolab se je zapisal pač direktno na Betacam kaseto iz računalnika, tako je pač nastal ta arhivski posnetek, ki ga zdaj gledamo. In potem seveda je bil prestavljen na VHS največkrat. Drugače pa, ja, mislim, to takrat, ko se je to vse skupaj sestavljalo na tak način, nismo niti razmišljali, kako bomo to predvajali. Ne, vedno je bilo mišljeno, da bo to zame bo to vedno dogodek v realnem času. Ne, se pravi, film, orkester živ, to smo tudi izvedli, potem sicer nikdar nismo filma na računalniku in orkestra hkrati, ni bilo pogojev, ne. Se pravi, prva premiera je bil kompjuter, pa glasba, ki jo je Tao napisal, tako smo jo zdaj tudi slišali, za ta film, ampak digitalna, ne, prek Midija in tako naprej. In potem na festivalu Nordlit v Trondheimu, na Norveškem, je bil pa orkester, pa film je bil pa predvajan s kasete, ne, ker pač nismo imeli kompjuterja. Tako da v resnici
se še nikdar ni zgodilo, da bi bil predvajan film iz kompjuterja in z orkestrom. Kar je danes popolnoma trivialno, laptop, na katerem zdaj jaz snemam in tako naprej, ima močnejši grafični procesor, kot je imel takrat ta Reality Engine. Tukaj je bil velik, tako kot je en tak dober hladilnik. Ne. Tako da pač stvari so se zelo spremenile od takrat, ampak še zmeraj bi bilo zanimivo to pogledati na tak način. Nažalost se je koda zgubila, no se o tem lahko kasneje govorimo. Mogoče z moje strani lahko samo ugotovimo, da čez papir ga ni, ne. Da praktično knjiga kot naprava in papir sta zdržala vsa ta stoletja in teh gličev, razen če pride do kakšnih katastrof pri knjigi, težko, da jih bomo doživeli. Zdaj, najprej je bila prikazana pesem Aleša Krmavnerja, ki jo verjetno bila napisana okrog leta 66, to je leto tudi, ko je prostovoljno umrl, in jaz sem v bistvu vzela iz tele, to je njegova pesmarica, no, oziroma zbirka poezij, ki je išla po smrti, in ta pesem, ki smo jo videli, takole nekako zgleda, ne. Se pravi, če malo odmaknem, gre za, takole moram dati, ne. Se pravi, gre za eno simetrično podobo z inverzno pesmijo, če približamo, ker mislim, da se na filmu ni dal dobro prebrati, je takole, ampak če obrnemo, ne, je pa nesmisel, ne, oziroma in dolg časa sem rabila namreč pri reproduciranju teh pesmi, druge so precej enostavne, a ne, tukaj sem se pa spraševala, kaj je ta lik, ne, nekaj časa, dokler nisem ugotovila, da gre za kombinirke, skratka. Ampak kombinirke klešče, ne, seveda je pesnik tukaj, žival. Papir pa žive živali, to. V glavnem je pesnik te kombinirke obravnaval enako, ne, kot neko stvar, ki ima samo bit, se pravi pač po tej filozofiji realizma. Zdaj, pri mojem tem prevodu ene take popolne, ne, recimo forme v PowerPoint je seveda na delu ena blasfemija, ne, da vzameš za nekaj, kar ceniš en software precej problematičnega podjetja, ne, in še posebej software, ki je narejen za prepričevanje drugih ljudi. Tako da mene je tukaj zanimala ravno ta razkorak, ne, bi rekla ideološki razkorak, ne, za razliko od Marka, ne, ki smo prva stvar, ki smo videli v kadru pri njegovem filmu, je bil copyright, ne. Je v bistvu mene leta 2006 po letih ukvarjanja z proučevanja bremena lastništva, ne, in avtorstva in tako naprej, in recimo ukvarjanja z licencami, recimo prostimi licencami in tako naprej, zanimalo ravno obratno, a ne, a mi lahko te pesmi na ta način vrnemo, a jih lahko sprostimo do te mere, da postanejo pesmi za osebno rabo. Zdaj, ko je bilo vprašanje, kako smo jih prikazovali. Galerijski sistem je, razstave so sistemi, kamor moraš pripraviti robusten format, ne. In v idealni različici bi seveda to, tako kot pri Marku, se rolalo v PowerPointu in bi to nemo predavanje se pred gledalcem izvajalo v živo, čeprav ne opazi oseba nobene razlike, vizualno je ta, bi rekla, tehnološki vidik pomemben, ne.
Ampak seveda, ne, v praksi pa gre to tako, da zaradi razstave zapečeš to še v MP4 formatu in se potem to vrti iz DVD-jev. Kar se mi zdi bolj pomembno je to, da smo že leta 2006 v Kibli, pa potem leta 2014 ob tej pregledni razstavi v MGLC obakrat izdali DVD. In DVD mislim, da v MGLC-ju celo še na voljo. Tam namreč gre za to, da sta noter dva ploščka in en plošček so PowerPoint fajli in en plošček so MP4 fajli. Tako da dejansko ljudje to lahko tudi vzamejo, širijo in cela zadeva je pod Creative Commons licenco. No. Zdaj, je pa res, no, moram priznati, Marko ni mogel Kandinskega nič vprašati, jaz pa sem želela z pesniki, ki so s pesniki pač pojasniti jim, kaj bi rada naredila in dobiti dovoljenje ali pa od njihovih dedičev in sem tudi to naredila. No, tako. Feo je takrat, če lahko čiskoli, sem kot neka anekdota, ne samo, da je leta 1994 Igor v Moderni naredil razstavo Hoja, Bežigrajska galerija, ne? Ja, Bežigrajska galerija je v začetku leta 2000, 2001-2003 imela serijo razstav o konkretni vizualni poeziji, likovni poeziji in ravno so pripravljali tudi to razstavo s Feotom, pa smo mu to pesem takrat pokazali v galeriji, da bi dovolil, ne, to v bistvu. Tako da nekako tako je šlo pri meni. Ja, jaz sem tudi danes opazil, ne, da ta copyright, ne, zdaj, ko smo mi to delali, ni obstajal Creative Commons. Ne. Je bil pač Creative Commons je šele leta 2001 zares zaživel, pa mislim tako, da je sploh začel obstajati, mislim 2001-2000. Prej ni bilo nič takega, ne. In prej si se bolj bal, da bo kdo kaj vzel, ne. A veš, brez da bi vedel, kaj se dogaja, ne. To je bilo prav zanimivo prebrati, to je bilo direktno vzeto, tako iz unega FBI-ja, veš, warninga, ki so na začetku filmov, ne. Ampak ja, pač vedno, ko smo pač to posneli, smo itak razmišljali, da je to zdaj film, ne, in kot tak je pač mora biti obravnavan. Zdaj, sama zgodba zelo na hitro, pač tega je bila, kot sem prej povedal, jaz sem spoznal takrat Alfreda Anžlovarja, ki je delal na podjetju Aster, bil je njihov en izmed glavnih programerjev za mainframe, takrat od Digital Equipment Corporation, te serverje Alfa, ki so bili pač, mislim, glavna osnova vsake firme, ki je imela nekaj računalniškega. Ne. To je bilo na začetkih v bistvu tega odprtja interneta ven iz akademskih krogov. In ne spomnim se točno, kako sva se z njim spoznala, no, in on me je takrat potem predstavil, oziroma njega mene njemu, Luki Frelihu, ki je bil pač mlad programer, ki ga je on spoznal na poletni šoli računalništva, srednješolski. In jaz in Fredi sva začela delati na tem filmu in potem jaz v bistvu Lukata zraven pripeljal, on kot nekega mladega BBS-ovca, ne, takrat je bil pač ta, Luka je bil en izmed, je imel, mislim, da en node, vse to bi on lahko povedal, jaz točno ne vem, od BBS-a ljubljanskega, ne. To je bil bulletin board system, ne. To so bili pač z modemi povezani računalniki, to je bilo pred internetom, ne. In mi smo tudi imeli v Gorici svoj BBS, radiomaterski in tako naprej. In smo si lahko pošiljali elektronska sporočila, ne. Pa četali. In tako smo se pač spoznali, jaz sem takrat tudi že imel, mislim, dostop do interneta na univerzi, ne, na akademiji sem imel prvi internet naslov na AGRFT-ju, ne. Poleg naše knjižničarke, ne.
In sem pač tam zvečer na unem terminalu surfal po knjižnicah, večinoma. Pač takrat si največkrat šel lahko v knjižnice ali pa kakšne baze podatkov, iskati knjige in tako naprej, kakšne dokumente, če so bili v digitalni obliki, večinoma samo pač podatek o neki knjigi, ki nekje se nahaja fizično. Ne. In tako se je to začelo. No. Mislim, sam film je nastajal zelo dolgo na podstrešju tega podjetja Aster. Čez dan so računalnik uporabljali za vojaške simulacije, zvečer po noči smo pa mi delali film na njemu. In to je to. No. Pa smo ga celo prenesli fizično takrat od Cankarjev v dom z nekim kombijem in da se je pač to takrat odrolalo v živo, ne, prvič. In the rest is history. Zdaj, problem je, da se je film zgubil, ne, se pravi, originalna koda je izgubljena tega filma. Rekonstrukcijo bi bilo relativno danes trivialno narediti, verjetno, mislim, bolj ali manj, no. Nekako posnemati to, kar smo mi takrat naredili. Ni pa to. Tako da zdaj je pač ta dokument obstaja, ta zapis obstaja in tako naj bo. Ne. Je pa sam proces je bil zelo zanimiv, ker smo pač orodja morali narediti. Cel film je zasnovan zelo, to se tudi zdaj čutilo, čeprav je bilo ful glitchov, ima en svojo časovno dimenzijo, ki je pač pomirjujoča in tle vidim res lepo paralelo med obemi projekti, ker so oboji si vzamejo čas za to. Ne. Ni zdaj to nekaj, kar je bum, ne, ampak ravno nasprotno. In mislim, da je to pač velika kvaliteta, še posebej v tem času, v kateri živimo in v kateri se je pač digitalna sploh umetnost na nek način preselila, ne, v ta constant visual attack, ne. Tle pač čas za neko kontemplacijo in to je zelo, zelo pomembno. No. Tako da v bistvu se mi zdi, da je ful lepo, da smo se skupaj srečali tukaj spet. Ne. Ja, meni se tudi zdi, pa super mi je, da je v bistvu en od filmov, pa tudi nameroma, od Alenke upravo to vprašanje časa, ne, ta ura, peskovna ura, ki gre, pa je na tak način zelo enostavna, ampak na nek način zastavlja prav to vprašanje. Mislim, ko malo bolj razmislimo o tem, na kakšen način zdaj imamo ta čas, ki smo cel čas vpeti v to online življenje, oziroma že zdaj posebej. Mislim, in prej pandemijo je bilo kar, ampak zdaj je to nekako se mi zdi, da so se meje skoraj izbrisale med določenim zadevama. Zdaj v bistvu bi počasi zaključili. Ne vem, mislim, da ni bilo nobenega vprašanja iz publike. Zaenkrat. Ne vem, če zdaj kakšno prileti. Ne, žal ne, ni bilo. Zelo mi je drago, da ste Jaz bi še eno vprašanje imela, oprosti. Če lahko sam na hitro mogoče poveste sam to v tem vprašanju avtorstva, mislim, ker smo se že prej dotaknili tega copyright znaka, oziroma pa Alenka, ti si že malo omenila o tem, kako vidva gledata na to, da sta uporabila dela drugih umetnikov? Sta to vzela kot nek omaž, ali kot citat, ali kot neko interpretacijo? Mislim, zakaj sta se odločila vzeti v bistvu neko obstoječe delo že? No? Mogoče sam, če lahko čisto na kratko še vsak pove nekaj o tem. Mislim, za mene je bilo to takrat pač pomembno, predvsem zelo konceptualno, ker me je zanimalo v bistvu abstraktno gledališče kot fenomen in pač prva realizirana abstraktna predstava je bila slike z razstave Kandinskega in računalnik je abstraktni stroj, tako da to je bilo zelo tako, skoraj da kvadratno logično. No. Nisem se kaj dosti ukvarjal. Zato je tudi pač based on and inspired by v sliki Kandinske, ker osnova so bile skice Kandinskega, ki sem jih jaz imel. Iz neke italijanske knjige, ki mi jo je podarila moja draga prijateljica, pisateljica iz Zagreba, Đurđa Ottržan, leta 1988, ki je vedela, da me Kandinski zanima in je ona to knjigo, ne vem, kje jo je staknila,
In so bile te reprodukcije noter in te reprodukcije sem jaz skeniral in to je bila osnova za film. Jaz nisem imel dostop do originalnih skicov kandinskega. Ampak so tako dobre reprodukcije bile noter v tej knjigi, ki je razpadla, ne. Takoj, ko sem jo skeniral, je pač razpadla. In tako so tudi nastale vse teksture znotraj filma in tako, ne. Tako da zame mislim, in mislim, da je Alenka zelo podobno imela, ne bom za njo govoril, lahko sama govori zase, ampak moja sestra kliče, moram jo izklopiti. Za nas se mi zdi, da pač, a veš, umetnost je en konstanten flow v času, ker pač različni ljudje se srečujemo in se pač pogovarjamo, oplajamo. Recimo, mi dva imava eno tako zgodbo z Alenko, ker sva oba dva, brez da bi en za drugega vedela, se zelo ukvarjala z Luisom Adamičem, ne. In iz tega je nastal en zelo lep projekt oziroma serija enih zadev in to je tako neverjetna zgodba bila takrat zame, ne, za oba, no. Tako da, a veš, mislim, tukaj mi smo pač neka generacija, ki se srečuje, jaz sploh ne vidim, zame ta originalnost umetniškega dela in tako naprej, to je vse skupaj, pač, to je mogoče za NFT zgodbo, ne pa za umetnost kot tako, ki, kot je že prej tudi Alenka rekla, nima neke funkcije, ne, mislim, to so res abstraktne zadeve. Čakaj, nisem govoril. Jana, veš kaj, lih na enem predavanju ti bom moral pol poklicati. Ja, nič hudega, ne, se nisi mogla vedeti. Daj, čau. Ja, mislim, sestra živi v Chicagu in ne ve, da sem jaz zdaj na internetu tukaj. No, ja, no, mislim, se mi zdi, da ta referenca je itak, ta referenčnost je zelo pomembna. Zame je bilo vprašanje dejansko pri temu, in tle bom končal, kako bi Kandinski, ne, ki je bil res, mislim, ena izmed mojih osnovnih vstopov v umetnost, ker je pač njegova knjiga je bila prevedena, mislim, da je Tršar prevedel v 80-ih letih in to je bila ena izmed prvih knjig, ki sem jaz kupil v umetnosti. So bili teksti Kandinskega, od točke do slike. In to je pač, in tisto knjigo še zdaj imam in noter je zapisano, to je moja prva knjiga o umetnosti. In če je kdo vplival, ne, na Marka Peljhana, poleg raznih učiteljev slovenskega jezika in tako naprej, ne, pa tega, da sem slučajno šel pogledati razstavo futuristov v Staro Gorico in da sem srečal Avgusta Černigoja, ki je preklinjal, je bil to Vasilij Kandinski s tisto knjigo. Ne. In potem pač od tam naprej je vse tako logično, a veš, tako da jaz sem tako nekako pomirjen s tem, v bistvu uživam v teh zgodbah in anekdotah. Si na mute, Alenka, veš? Alenka, ne slišimo te, ja. Jaz sem že prej malo namignila, da se ne spomnim točno, kako to, da sem se lotila te predelave. Čist zares, kdaj bi ta moment napočil, da bi si jaz rekla, ja, jaz si pa to upam, ker je v bistvu to zelo tako malo, ko bi rekla, ne da je nevljudno, ampak ne vem, no, mislim, prav diskretno pa tudi ni, ne. Ampak, če pogledaš onkraj navdiha, ne, ki ga lahko iščemo drug v drugem ali pa v umetnostni zgodovini, v celotni tej svetovni produkciji. Pa recimo od tistega, da sem jaz to že nekako iz srednje šole poznala in se navduševala, ne da bi točno vedela zakaj, ampak mi je ustrezala ta vrsta nesramnosti, no, bi rekla, ki so jo izvajali oni, tudi glede na to, da je naravni habitat te poezije bila periodika, ne, se pravi umestitev, nekonvencionalna umestitev pesmi v prelom
recimo ene strani revije Tribuna, naprimer. Ne. Skratka, kako se premakneš onkraj navdiha ali pa čaščenja nekih avtorjev ali pa teh anekdot, ki jih imam tudi jaz nekaj z temi parimi, ki sem jih dejansko tudi v živo spoznala, ne, je mogoče da se poglobiš, ne, v določena dela, da jih gledaš, preučuješ, da jih se pravzaprav je ta tehnika zelo stara, se je kopiral v Louvru ali pa v Narodni galeriji, ne, lahko postaviš tafelaj pa kopiraš, zato da boš starega mojstra bolje razumel, ker šele potem, ko ne, tudi ta recimo Tršar pa cela ta naša ljubljanska šola likovne teorije, Butina Muhovič, temelji na tem, ne, da je v bistvu slikarsko mišljenje, da v bistvu gre za mišljenje, ki je prikrito mišljenje, ki je mišljenje povezano z natančnim opazovanjem. Ne. Zdaj ti lahko opazuješ natančno naravo, ne, pa jo abstrahiraš ali karkoli, ne, lahko pa opazuješ pesem. Ne. In na ta način se mi zdi, da vendarle ta sila ni bila prevelika, no, storjena tem v bistvu pesnikom, ki jih zelo cenim, predvsem zaradi tega, ker se mi zdi, da so celotno slovensko produkcijo razprli. Če tega ne bi bilo, a si predstavljate, kako duhomorno bi bilo? Ja, res, ja. Mislim, recimo, a veš, s Fejotom imamo celo zgodbe, ne, tle pač, ker on je bil Kobaric, ne, z tistega konca in moj sošolc v srednji šoli je bil tak njegov discipl, ne, zdaj zgodovinar, pa tako ne bom imena menjal, no, in s tem Fejotom smo dostikrat se v takih čudnih situacijah znašli, a veš, v času srednje šole, ne. Pa je bil on vedno tako kakor en tak šaman soški, ne, a veš, po soški, ne. Tako smo ga doživljali, ne, a veš. Ja, jaz imam tudi zgodbo s šamanom iz Šarhove, to je bila moja ulica in na njej je stanoval tudi Čabi, ampak ravno temu anekdotičnemu sem se želela izogniti, no, v bistvu, a ne, ker itak hitro vsi vse poznamo, imamo neke, bi rekla, zgodbe, ampak ta prevod, ta brutalen prevod te poezije, ne, mogoče lahko daje nek premislek, ne vem, ko je Fejo videl recimo to Peščeno uro v originalu, to izgleda takole, a ne, je popolnoma druga zasnova, ampak on je, ko je to videl, ne, tam v Bežigrajski galeriji, ko mater sem dobro pesem napisal, ne, tako da nekak je bil, ko bi rekla, je odobril, no, tako bi rekla. Ne vem, mislim, poanta je, da probaš neko esenco ven zvleči in tudi sam razumeti, kaj je tisto, kar je tako bilo fascinantno pri vsem skupaj. Ne, zdaj, tudi PowerPoint in tudi te moje stvari, to je zdaj že 15 let staro, ne, to je katastrofa, mislim, kako to gre. Ok, hvala. Zdaj pa bi v bistvu zaključili. Hvala vam lepo za pogovor, za udeležbo na prvi projekciji in se v bistvu res opravičujem za motnje, čeprav je to tudi del tega, na kakšen način danes pač predvajamo in kako smo v bistvu predstavili dosti kulturne produkcije na splet in na koncu se ukvarjamo s tem gličevima. Tako da, lepa hvala, ja. Lepa hvala vsem in se veselim, ja, naslednji Diva dogodek pa bo 15. aprila. Hvala tudi z moje strani. Pa bi povabila vse, da v bistvu si grejo te filme, videe pogledati tudi na arhiv Diva, kjer so vsi dostopni. Hvala. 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 Adijo. Adijo.